Dobrodošli v Ticket to Ride Nemčija. Oziroma tokrat igramo na zemljevidu Nemčije. Ta mi tudi ni preveč všeč. Ampak ja, no, je bolj na sceno Švice. Ampak so proge, meni se zdi malo preveč dolge. Malo preveč je, hoče biti ko Amerika. Ampak ja, no, igremo. To tudi čist ne razumem. Daj bi vzel ono dolge pa kratke, pač. Ne vem, joj, ko so to dolge proge, Gremo to kratko vzeti in pa... Tole. Aha. Francija, Leipzig. Ja, no. Daj. Te ima to. Ah, ko so lepiteli. Vagončki. To mislim, da nam dosti videla, ali koliko. Če rabim Berlin, pa to vse tle. No ja. To ima kar lepo vražno nabrat. In pa še. Čekaj, da bom z Berlinem. Berlin rabim propeljati do Main, ne, je to Frankfurt, to je Frankfurt. Berlin rabim do Frankfurt propeljati, pa rabim rtiču. Bomo videli, če mi to rata. Rtiča. Modra. Tle rabim rumene. Če ko gremo kaj tako? Ali kaj? Modra. Modra. Tako. Zaprt. Zdaj grem pa v tle letale Würzburg. S kjermo? Črno. To rabim. Ups. Ne vem še, kam bo šlo do Francije, ampak mislim, da tle kar bi šlo. Ja, daj mi zeleno. Pa to. Klik. Tole imamo. A zdaj mi pa daj še eno zeleno. Spet sem vse Jokerje vredno koš. In pa... Ne vem. Še eno zeleno bi rabila. Tole. Zdaj mene straš. Čist zraven mene grozi. Zdaj pa nažalno zdrabam zeleno. Tek Jokerja. To predolg treba, če jaz rabim zeleno. To je to, no, zdaj imam vse narejene. To je bilo prelahko. Okej, se pravi, dojim dve dolge, dve kratke. Oh, tlip, ljep, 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 ljep. Okej. To je pa zelo deleč to. Tle mi tudi on že nekaj zagradil. Se pravi, to je dolga. To lahko naredim. Tale. Se
smo črno zdaj rabili. Tole. Narejen. Naprej. imamo pa še, ta pa malo tiži, moram imeti tukaj. V Düsseldorf. Ja, kako lepo. Kom pa tle dol prišla, pa že ne vem. Modra. Roza. Spet rabim zeleno. To je pa visok gor. Ajoj, ne. Ne, to je pa... Ne bo šlo. Tlej mi pa tudi čist zaprl, ali to vse poti gre, okej. V Hanover. Spetala je nemogoč. Na en stran ja, na en drug stran ne. A ni ta isti? A to? Tle, na en stran imam ži, na drug stran pa... The odds are not in my favor. Spravo moram njeno to zid. Oziroma, tle imam še največ šans. O, ne no. Daj mi. A se ti hecaš? Kje pa ima napisan, da morajo vse proge dati skozi Hanover? Pa če tako pomisliš, da je hack ali pa karkol, ko bi pa on vedel, da imam jaz Hanover? Razen če je dejansko, vse je robot, se ve, ano. Sanjo, kot igravc, kako šti vedel, da sem jaz igli Hanover vzela? Tako da dobim prvi minus, a ne? Čak, zdaj, ah, kak je zgradim? Dobim še kakšno točko. Na teh... Zemljevidih, kaj imajo dolge proge, ne moreš zdaj upati računalniku, da bo počasen. Kar najenkrat bo vrgo... karto za, ne vem, 8 progo. Aj, to noč ni sploh naredil, naredila. Jaz sem zdaj dobila bonus točke, ker sem imela več postopenc na enih. Jau, 1, 2, 3. Skoraj vsake čeljem sijet, če mi pa itak nič ne pokaže. V redu. Hvala, da ste se mi pridružili pri igranju Ticket to Ride Nemčije. In če mi je bilo všeč, dajte like. Če imate kaj za povedati, komentirajte. Pa naročite se, če ste želi par temu. Tako da, hvala in pa čau, čau.